Javni zavod za turizem, šport in mladino Šmarje pri Jelšah skrbi za razvoj turizma, športa in mladine v občini Šmarje pri Jelšah. Ustanovljeni smo bili leto 2017 in verjamem, da smo za svojim delom že dodobra zaznamovali utrip občine. Organiziramo razne prireditve za mlade, za stare, športne prireditve, mladinske dejavnosti, skrbimo za pozabljene bisere, kot je tale prečudovit srednjeveški Lemberg in seveda smo dodobra spostavili že sodelovanje z raznimi institucijami, z raznimi zavodi, knjižnica, šola, vrtec v domačem kraju. Vabljeni v našo občino Šmarje pri Jelšah, kjer lahko spoznate lepote naše občine, obiščete kulturne znamenitosti in seveda slovimo po izjemni dobri kulinariki in prijaznosti ljudi. Vse informacije prejmete lahko na našem javnem zavodu za turizem, šport in mladino. Lepo in prijazno vabljeni!